Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dobrodošli v še eni epizodi Noetove zaveze, druge zaveze z Noetom. Čitamo Golo 20 in z vami sem Jan in torej nadaljujemo to zgodbo v slovenščini, ker je tudi knjiga prevedena v slovenščino, prevedel sem jo, jaz. Torej, nadaljujem, ostali smo pri Tariq al-Tabariju, ker smo rekli, da je sam bil oče Arabcev in Judov, se pravi vseh Semitov, in da je Džafet oče Rimljanov in Ham pa je oče Abesincev. Se pravi, nadaljujem, se pravi, sam je bil namestnik Noeta. Mandejska religija meni, da je sam med najpomembnejšimi preroki in Mandejci imajo veliko rokopisov in knjig, ki govorijo o tem. Eden izmed čudežev preroka Jezusa je bil, da vstajenje sama iz njegovega groba. Pravi, Bog je v Koranu rekel, in spomnite se, ko smo rekli angelom, preklonite se pred Adamom, vsi so padli v poklon, razen Iblisa. Bil je eden izmed džinov in zato ni ubogel njegovega ukaza. Ali boste potem vzeli njega in njegove potomce za svoje skrbnike namesto mene, čeprav so vaši odkriti sovražniki? Kakšen zloben nadomestek jemljajo ti grešniki? Vsemogočni Bog je tudi rekel, moja zaveza ne zajema grešnikov. In to je torej v suri Al-Bakari, vers 134. Se pravi, to pomeni, da je Božja zaveza le z Adamom, alejhiselam, in njegovimi potomci, in ne z Iblisom in njegovimi potomci, kar pomeni, da je Božja zaveza samo z verniki in ne z neverniki. To je pomembna točka, kamor je treba definitivno, kot za vse monoteistične religije, velja usmeriti svojo pozornost. Tako ugotavljamo, da je prava Božja vera vedno obstajala in da je bila varovana skrivnost skozi stoletja. In beremo naprej, vsemogočni Bog je zapovedal Adamu in njegovim potomcem naj ostanejo tiho, se pravi, naj prakticirajo neke vrste molčečnost in ohranijo božanski nauk kot skrivnost. Zapovedal jim je vadbo prikrivanja resnice oziroma prikrivanje tako izvana takije s Kainom in njegovimi potomci, tako da ne bodo nikoli spoznali prave vere Boga. Za prakso prikrivanja je bilo več razlogov. Se pravi, prvič sovraštvo in zavist, ki so ga Iblis in njegovi potomci imeli do Adama in njegovih potomcev. Drugič, Iblis in njegovi potomci niso imeli zmožnosti, da bi prevzeli odgovornost prakticiranja in prenašanja Božje prave vere. Posledično ugotovimo, da ni prišlo do ničesar drugega, kot do prenosa dveh črk božanskega znanja človeštva. Dobro znana je pripoved, da je v času nastanka Kaima od njega Emir prinesel preostalih 25 črk znanja in jih razširil med človeštvom. Teh 25 črk znanja je dodanih prejšnjima dvema črkama znanja in bo dopolnilo človeško spoznanje o resničnem monoteizmu in pravi Božji veri. In naslednji pripovedi dokazujejo to resničnost. Se pravi, Abu Abdullah, Imam al-Sadiq, od njega Emir je rekel, znanje je skupaj 27 črk in vse, kar so prinesli poslanci, sta samo dve črki in ljudje do danes ne poznajo nič drugega kot dve črki, tako da če se pojavi Kaim, bo prinesel 25 črk in jih razširil med ljudmi, ter jih dodal k prejšnjima dvema črkama, dokler ne razširi skupaj 27 črk. To je znan hadis in je sicer v Bihar al-Nabaru, knjiga 52, stran 336. In pripoveduje se naprej iz svete hiše Ahlul Bejt, od njih je Emir še en hadis, še en narativ, se pravi, resnično je Adam je bil bolan 11 dni pred smrtjo in je dal oporoko in napisal oporoko svojemu sinu Setu. Napisal je svojo poroko in je posredoval svojemu sinu Setu in mu ukazal, naj ga skrije pred Kainom in njegovimi sinovi, ker je Kain ubil Abela, mu zavida, ker je Adam izbral Abola, da prejme vse njegovo znanje, in tako so Set in njegovi sinovi skrivali, kar so imeli od znanja. Kain in njegovi sinovi pa niso imeli nobenega znanja, od katerega bi imeli koristi. Pravi, to je enciklopedija Imam Ali ibn Abi Taliba, alejhiselam, Mohamed al-Rešari, druga knjiga, stran 98. Al-Mufadal je pripovedoval, vprašal sem Imam al-Sadika, alejhiselam, o pomenu verza. Jaz bom postavil močno oviro med vami in njimi in odgovoril. To je takija. Pravi, takija je tle omenjena in kot taka je tudi napisana v Golo 20. Tako so postali nemočni, da bi ga povzdignil ali kopali po njemu. In on je odgovoril, kajti niso le mogli pospeti ali ga odkriti, če delamo z disimulacijo, takijo. In to je močna ovira in zdaj je med vami in Allahovi sovražniki postavil oviro, ki je ne more probiti, in potem sem ga vprašal,
Toda, ko se uresniči obljuba mojega gospoda, ga bo spremenil v prah. In on odgovoril, to se nanaša na odpravo prekrivanja, tako je, ko se zgodi razodetje in se bo maščeval božjim sovražnikom. To je v knjigi Vasail al-Šija od Al-Hura al-Amilija, knjiga 16, stran 213. In to je tudi to, kar se tiče zaveze z Noetom v knjigi God Advice. Hvala, ker ste bili z nami skozi vseh 6 delov, se pravi, ta del je 6. Precej dolgo poglavje. In vidimo se v 3. poglavju, v katerem bomo govorili o 3. zavezi z Abrahamom. In upam, da nas boste spremljali in hvala in mir z vami. Lep pozdrav.